upravna enota oziroma informacijski sistem shranil fotografijo v elektronski obliki, ta fotografija je lahko še nekaj časa, še nekaj let veljavna in recimo, če naročam drug dokument čez leto, dve, tri, bi ga lahko preprosto naročil preko portala e-uprava, preko spleta in ga dobil domov po pošti. Torej, tudi je možnosti še zelo veliko, ideje so, samo ne realizirajo se. Na področju zmanjševanja števila zaposlenih v državni upravi je situacija sledeča. V prejšnjem mandatu nam je uspelo zmanjšati število zaposlenih za cirka 2,6% v civilnem delu državne uprave, pa ni bilo recesije, ni bilo krize, torej ni bilo take nuje po zmanjševanju števila zaposlenih. V letošnjem letu, od 1. januarja do 1. 9. beležimo, da se je število zaposlenih zmanjšalo za 22 v civilnem delu državne uprave, v celotni državni upravi pa se je povečalo za približno 440. Govorim samo o državni upravi, ne o širšem javnem sektorju, ker tam so podatki nezanesljivi. Torej, rahlo malenkostno zmanjšanje števila zaposlenih, prepričani smo, da bi se tu dalo narediti več, da bi se dalo, glede na to, da fluktuacija ni majhna, z mehkimi ukrepi doseči zmanjšanje na letni ravni za približno 2%. Torej, ne bom rekel, da je tukaj situacija katastrofalna, kot katastrofalno bi označil, če bi se število zaposlenih drastično dvigalo, ni pa zadovoljivo. Za širši javni sektor pa je ta vlada točno tam, kjer je bila naša, pri zmanjševanju števila zaposlenih, torej na samem začetku. Niti podatki o številu zaposlenih še niso 100%, podatki, ki jih zbira AJPES, se iz meseca v mesec zelo spreminjajo, tako da o tem sploh ne moremo diskutirati in soočiti argumentov. Jaz sem pred meseci našel neke podatke, primerjal november lanskega leta in junija letošnjega leta, kjer je pokazal ogromen porast, vendar sem potem iz pojasnil ministrstva razbral, da so ti podatki pravzaprav nezanesljivi, zato na tem ne bom vztrajal. Je pa treba čim prej zagotoviti zelo natančno, realno štetje zaposlenih v celotnem javnem sektorju. Tako kot smo naredili v leta 2005 za državno upravo, za ta ožji segment. Plače v javnem sektorju, plačni sistem, ki ga je koalicija tako zelo kritizirala in celo koalicijski pogodbi napovedovala spremembe, tudi radikalne spremembe, je v principu ostal nespremenjen. Torej sistem kot sistem, zakon o sistemu plače v javnem sektorju, je ostal nespremenjen. Še vedno imamo torej enoten plačni sistem, kot je bil vzpostavljen zakonom leta 2002 in kot smo ga mi v prejšnjem mandatu spravili v prakso, v realno življenje. Vlada je dosegla sindikati sporazum o preložitvi odprave plačnih nesorazmerij na oktober, torej tretje in četrte tranše odprave plačnih nesorazmerij na oktober 2010 in oktober 2011. To pozdravljamo. Prav je, da so to dosegli v socialnem dialogu in to štejem kot pozitiven dosežek, kot pozitivno potezo vlade. Torej, problem je bil rešen v socialnem dialogu. Verjamem, da so nekateri sindikati to sprejeli nekoliko skozi stisnjene zobe, nekateri tudi niso podpisali tega dogovora, vendar mislim, da je neka kritična masa v javnem sektorju dosežena in tukaj bi to stvar pozdravil. No, vse zadnje so javni uslužbenci s tem dobili tudi zagotovilo, da jim od tistih datumov dejansko tretja in četrta tranša gre in če bi vlada še enkrat šla v podaljšanje z interventnim ukrepom, recimo zamaknila v leto 2012, potem bi jim pripadla pravica do poračunov, tako da so si izposlovali neko solidno zadevo. Mislim pa, da je prav, da javni sektor to upravo ne so razmeri počaka na konec gospodarske krize. To je popolnoma logično. Služba v javnem sektorju je varna, je stabilna. V današnjih časih, lahko smo rekli, predstavlja neke vrste privilegij in sindikati morajo to razumeti in mislim, da tudi so razumeli. Drugač pa glede špekulacije o tem, kolikšne stroške je pridelala ta
plačna reforma oziroma podpis kolektivne pogodbe za javni sektor, jaz bom še stotič ponovil, ne? Če ne bi bilo plačne reforme, če leta 2002 ne bi bil sprejet zakon o sistemu plač v javnem sektorju, potem bi bile danes plače v javnem sektorju na znatno višji ravni kot so. Ne? Ne za par sto milijonov, za milijardo više bi bile. Kajti če spremljamo rast v javnem sektorju pred letom 2002, ki je bila konstantno više od rasti v gospodarstvu, pa zato, ker je bil sistem tak, da je omogočil zahteve zdaj ene, zdaj druge, zdaj tretje skupine in so se kar naprej te domine podirale, ne? Če bi se ta rast nadaljevala, bi bil danes obseg mase za plače na današnji dan, oziroma za leto 2009, po mojem trdnem prepričanju, za 700 milijonov do milijardo višji kot je danes. Tako da so nam lahko samo hvaležni, da smo to kolektivno pogodbo podpisali, čeprav jo seveda v času krize ni bilo lahko oziroma ni bilo mogoče v celoti realizirati. Zato pa tudi ta dogovor je ustrezan in jo pozdravljen. Tako da kar se tega tiče, je še vedno mislim, da je bil, da je bil podpis kolektivnih pogodb velik dosežek. In da je po tedanjih predpostavkah absolutno bil znotraj makroekonomskega okvira oziroma makroekonomske vzdržnosti, seveda so se pa razmere čez nekaj mesecev spremenile, nismo prišli v situacijo, ko so se napovedi iz tedanjih več kot 4% gospodarske rasti za leto 2009 spremenile v minus 7. Taki situacija je logična, da neko se okolične tako spremenijo, da je treba ravnati drugače. Imamo pa nekaj resnih pripomb na poteze vlade na področju plač. Ni bila pametna poteza, da se varčuje pri masi za delovno uspešnost, torej pri variabilnem ali stimulativnem delu plače. To pomeni uravnilovka. To pomeni, da ni dovolj denarja za stimuliranje tistih, ki so nadpoprečno uspešni, ki so nadpoprečno učinkoviti. Velikanska napaka je dvigovanje plač sodnikov. Čeprav z zamikom, ampak vendarle, razmerja so se porušila. Napaka je zlasti v tem, da so se porušila razmerja, da se je porušilo recimo razmerje med okrajnim sodnikom na začetku in denimo zdravnikom, specialistom družinske medicine, v korist sodnika za več kot za približno 25%. To je velik problem, ki se bo vladi vrnil kot bumerang, po mojem trdnem prepričanju.